En lep pozdrav vsem skupaj. Moje ime je Urša Milavec, sem master change trener, torej trener, ki se spopada z situacijami, stresnimi situacijami. Torej naš master change trening je namenjen predvsem izboljšanju kvalitete življenja na vseh nivojih. To je na področju osebnostne rasti, na področju življenjskega sloga, ki ga lahko izboljšamo, torej sem spadata gibanje in pa prehrana, in pa predvsem tudi na področju misli, ki jih imamo. No, in danes sem tako razmišljala malo o neki zadevi in sicer pred časom sem dosti gledala neke posnetke, recimo ljudi, ki so zelo uspeli v življenju in so res velike premike naredili, kako spontano sem opazovala, so recimo kot je Steve Jobs ali pa rečemo Richard Branson, zdaj je trenutno tudi v svetu zelo znan podjetnik, uspešen. In sem v bistvu opazovala, no, kako oni funkcionirajo, kako moj fokus je bil predvsem opazovanje njihovega stila življenja. No in kaj sem ugotovila? Zdi se mi, da oni, vsaj one dva, ki sem jih omenila, živita zelo spontano. Torej, da sta zelo spontana v svojem oblačenju, spontana v tem, kako sporočata nekaj svoje okolici, kako se odzivata na situacije, ki se okrog njih dogajajo. Torej, Steve Jobs vemo, da je bil zelo neposreden, spontan in je tudi, kadar neke zadeve niso dobro tekle v sklopu podjetja, je to zelo direktno in spontano povedal in velikrat bil seveda v konfliktih z ljudmi, vendar s tem je dosegel neke premike, neke preboje, neke rezultate večje in vemo, kam je zdaj pripeljal to svoje podjetje. Žal je zdaj pokojni že, ampak kje je zdaj Apple in kakšna ikona med blagovnimi znamkami je to trenutno v svetu. Tako da dam danes v razmislek, no, malo o tej spontanosti in o tem, kako se lahko, če smo bolj spontani v življenju, kar pa pomeni potem, da smo tudi bolj sproščeni in da izražamo svoje mnenje in se tudi tako navzven nekako vedemo do drugih ljudi bolj spontano in bolj povezano s samim sabo, torej svojo notranjo intuicijo in svojo notranjo modrostjo in se toliko ne obremenjujemo s tem, kaj bo pa zdaj rezultat tega, če bom to naredil ali pa se bom tako oblekel ali bom pa tako sledil neki svoji viziji, svoji ideji, svoji želji, svojim odgovoru in tako naprej. Tako da res spontano je tisto, kar nam prinese tudi manj stresa v resnici v življenju, ker se sploh ne omejujemo več s tem, kako bi mogli nekaj izgledati, kako družba od nas pričakuje, kako ta sogovornik je nasprot nas, naj bi zdaj sprejel to naše sporočilo, ki mu ga bomo dali, ki mogoče ne bo prijetno za njega in tako naprej. Torej, autentični in spontani ljudje so dejansko res veliko bolj uspešni. V doseganju nekih ciljev v življenju in pa predvsem tudi mislim, da z manj stresa živijo. Tako da vas izzivam danes ali pa pozivam, da vsi preživimo en tak spontan vikend, danes je petek. Sicer imamo sneg napovedan spet, neverjeten, kam nas ta narava nas res preseneča letos. In preživite ga tako spontano, ne si delati nekih planov, kaj da bomo zdaj, ali bomo pospravljali, ali bomo se šli že spomladansko pospravljanje, uno, deseto. Enostavno samo prepustite se, da se zjutraj zbudite in naj spontano teče ta dan in se testirajte v tem, kako dejansko ste sposobni tako živeti. Evo, to je danes, za danes od mene vse. Želim vam en lep vikend in se vam javim spet kmalu. Adio.